Dobar dan. Specializirano državno tožilstvo je del predkazenskega postopka v zadevi Farok, kateri so preverjali sum zlorabe položaja bančnikov iz NLB pri pranju iranskega denarja v banki, zaključilo s sklepom, da bodo kazensko ovadbo zavrgli. Medtem pa sum preiskave pranja denarja še poteka, so pojasnili na specializiranem tožilstvu. Gre za nerazumno potezo ravno v času, ko je NLB umaknila odškodninske tožbe zoper iste bančnike zaradi ogromnih oškodovanj. Prav tako pa je odločitev specializiranega tožilstva razvrednotila dolgoletno delo preiskovalne komisije poslanca Anžeta Logarja, ki je pranje denarja v NLB tudi odkrila. Gre za primer spornih transakcij, ko je iranski državljan Iraj Farok Zadeh prek računov odprtih pri NLB z nakazili iz iranske banke prav denar. Specializirano državno tožilstvo ščiti bančni kriminal. Le tako si lahko razlagamo tako nenavadno odločitev. Zemlja v Sloveniji je polna strupov. V pitni vodi je na nekaterih območjih prisoten atrazin, ki povzroča moško neplodnost. Od tovarne usnja so ostale v zemlji snovi, ki lahko povzročijo levkemijo. Slovenija je kot bolezensko bojno polje. Raki, mezoteliom, azbestoza, bolezni srca, oživlja, živčevja in pljuč. Manjša plodnost, motnje v razvoju ploda. O šokantnih razkritjih, ki zaradi onesnaženosti Slovenije škodujejo zdravju, je spregovorila Metoda Dodič-Fikfak, predstojnica Kliničnega inštituta za medicino dela, prometa in športa. Na ekološkem področju je Slovenijo označila kot amaterizem, neznanje, zmeda in profit. Najhuje pa je to, da oblast to ekološko razdejanje prikriva. Poglejmo, kaj je na to temo povedala zdravnica Biona Miljavac. Seveda, ne moremo mimo dejstva, da ko govorimo konkretno o pesticidih in atrazinu ali njegovih razgradnih produktih, ni v pitni vodi ni prisoten, je, vendar so te koncentracije zaenkrat večina pod mejno vrednostjo oziroma precej nizko in pri teh vrednostih ne pričakujemo škodljivih učinkov na zdravje, ne. Je pa res, da je že zdaj oziroma vsekakor potrebno ustaviti eventualno učinke naraščanja, trende naraščanja in si prizadevati, da bojo te koncentracije izvenele. Znanja po eni strani pri strokovnjakih je dovolj, kako je to pa pri vseh, ki bi lahko vplivali na to stanje, pa je težko reči. Ne? Jaz mislim, da osveščenost le narašča, vendar so pa, je pa obremenjenost okolja z onesnaževali, ne, seveda zelo povezana tudi z odgovornostjo posameznika, ne, recimo nepravilno odlaganje odpadkov, spuščanje, nekontrolirano spuščanje v naravo, črna odlagališča in podobno, vsekakor lahko zelo vplivajo na to stanje, ne, in tu je lahko dovolj ena oseba, ne, ki potem ogrozi dejansko več tisoč ostalih. Ministrstvo za šolstvo že 10 let vztrajno zavrača željo Posavcev, da bi v Brežicah vzpostavili šolska programa Bolničar in zdravstvena nega. Vsa opozorila, da je Slovenija preveč centralizirana v Ljubljani in da takšnega kadra primanjkuje, so zaman. Na telefonski zvezi je bila z nami ravnateljica in direktorica šole Mojca Tomažin. Predvsem gre za to, da se Posavje kot regija prazni in da tudi naši dijaki, torej srednješolci, ta populacija nima toliko izobraževalnih možnosti, toliko programov kot ostala Slovenija. In to tudi kaže statistični podatki. Odliv, ki se iz leta v leto malo spreminja, gre gor-dol, iz Posavja je okrog 50%, kar je drastično največ med vsemi regijami v Sloveniji. Torej, okrog 50% srednješolske populacije se vsakodnevno vozi izven Posavja na šolanje. In zato si želimo atraktivnih programov, da bi pritegnili naše pač dijake na populacijo srednješolsko nazaj v Posavje.
Iz ekonomskih razlogov tudi menimo, da bi morali dijaki, torej ta populacija, ostajati po Savju. To so finančni učinki izgube časa, izguba za lokalno gospodarstvo, da ne govorimo o ekoloških obremenitvah, ob nepotrebnih prevozih dijakov v večja središča. Na iranskem veleposlaništvu v Ljubljani bodo v petek odprli žalni knjigi v spomin na generala Soleimanija, ki je bil ubit minuli petek v ameriškem napadu v Bagdadu in za žrtve nesreče ukrajinskega letala, ki je v sredo strmoglavilo pri Teheranu. Kako spretno želi iranski režim smrt terorista Soleimanija obrniti v svoj prid, pa govori tudi podatek, da bodo tudi na iranskem veleposlaništvu odprli omenjeno knjigo. Zanimivi bodo predvsem imena in priimki vpisanih, saj bo med njimi zagotovo kakšen prejemnik provizije milijardnega pranja denarja v Novi Ljubljanski banki. Še bolj dvoumen je podatek, da so spominsko knjigo odprli tudi za žrtve sestreljenega letala, okoliščine pa nakazujejo, da za nesrečo stoji prav iranski režim. Kot so sporočili z iranskega veleposlaništva, bosta žalni knjigi odprti v petek med 10. in 12. uro ter med 14. in 16. uro v prostoru veleposlaništva na Tolstojevi ulici 8 v Ljubljani. Nad Balkanom in nad večjim delom Sredozemlja je območje visokega zračnega tlaka. V višinah priteka k nam dokaj topel in suh zrak. Poglejmo, kakšno vreme nas čaka v naslednjih dneh. Danes bo pretežno jasno, le v severovzhodnih krajih bo sprva še nekaj oblačnosti. Najvišje dnevne temperature bodo od 5 do 10 stopinj Celzija. Jutri bo na Primorskem in Notranjskem zmerno do pretežno oblačno, drugod bo več jasnine. Zapihal bo jugozahodni veter. Jutranje temperature bodo od minus 5 do 2, ob morju okoli 5, najvišje dnevne od 4 do 10 stopinj Celzija. Draga gledalke, spoštovani gledalci, gledali ste novice. Ostanite v naši družbi še naprej. Lepo pozdravljeni.